Pozdravljeni. Sem že gledala, če sem prav sploh naredila za danes tale webinar, pa vidim, da se prijavljate noter. Glavne danes smo govorili o osnovah zdravja in o prehranski piramidi, o tem, kako telo komunicira z nami. Tako da danes ne bom govorila nekaj o podzavesti, ostali videi na mojem YouTube kanalu ogromno govorimo o podzavesti. Ampak preko teh webinarjev bom pa bolj tehnično razlagala, kako deluje telo, ker ga moramo razumeti. Pač naše telo je vozilo naše duše in če ne razumemo, kako deluje, nam prav nič ne pomaga nobena stvar, nobena pozitivna afirmacija in meditacija, ampak dejansko naše telo rabi tehnično določene zadeve in ko to razumemo, potem lahko normalno pač telo funkcionira. Takole z mano lahko komunicirate, če imate kakšno vprašanje, preko vprašanj, v bistvu tale question and answer. Tako da v bistvu tukaj noter imate, lahko čisto lepo postavite vprašanje vmes, če vas zanima. Samo tole bom premaknila, takole. V glavnem za vse tiste, ki vas zanima več o določeni temi, ali pa če imate neko vprašanje, kar vprašajte. Tako da, to je to. Zdaj pa, če zdaj pogledamo, danes bomo govorili nekaj o povečini o hrani, o vitaminih. To je v glavnem osnovno znanje, ki ga bi mogel imeti vsak, ampak res čisto vsak. To je osnovno znanje, ki dejansko, ko veš, kako deluje telo, kako delujejo celice, lahko dejansko šele takrat poskrbiš za svoje dobro počutje. Zdaj, če pogledamo naše telo, vedno o tem govorim, da pač sami nadzorujemo svoje zdravje, ampak tisto, kar je najbolj pomembno, je to, da zadnje raziskave so pokazale, da celo s svojimi mislimi lahko vplivamo na genski zapis. Se pravi, nobena stvar ni zabetonirana. Res pa je, da če vnašaš v svoje telo same strupe, in če imaš še podkrepljeno vse skupaj s strahom pred boleznijo, potem enostavno zboleš. Ne? Ker jaz verjamem, da naše energijsko polje je povezano, DNK celice je povezana z energijskim poljem naše duše in da je v bistvu tam, kjer je najšibkejši člen, tam pač popusti naše zdravje. In zato je pač treba poskrbeti, moramo razumeti, kako deluje tehnično naše zdravje. Po drugi strani pa seveda pomembno mnenje o sebi, o svojem telesu. Zato je pomembno, kako razmišljamo. Zdaj, vsi vemo, da ne deluje, da si ponavljamo pozitivne trditve, v katere ne verjamemo. Sploh, če ste mogoče imeli tako kot jaz težave s težo, se postaviš pred ogledalo. Jaz sem delala po knjigi Življenje je tvoje, Louise Hay, in sem se postavila pred ogledalo in sem si ponavljala: vitka si, z lahkoto hujšam, z lahkoto hujšam. In bolj kot sem si ponavljala te trditve, bolj mi je moj um govoril: pa dej no, komu lažeš? Pa dej, priznaj si. To ni res, ne? Poglej se v ogledalo, nisi zadovoljna sama s sabo. Zato, ker je v podzavesti noter program in ta podzavest je tako kot ledena gora. Se pravi, iz podzavesti ven vse izvira. Veste, do česa sem prišla? Da dejansko ljudje, ki nikakor ne morejo shujšati, ali pa ki se v bistvu redijo in redijo, dejansko imajo v svoji podzavesti program, moram se ubiti s hrano. Mislim, to je res nekaj neverjetnega. In druga zadeva, spomin na eno od preteklih življenj, ko je človek umrl od lakote. No in v glavnem, to lahko sami preverite z mišičnim testom, če imate tudi vi katerega od teh programov, v podzavesti, se pravi, ki je. Recimo, kar je povezano z vašim zdravjem, ne? Zdaj pa poglejte naprej, pa ta nov program, da si ga naložite, je pa dovoljujem, da se odvečni kilogrami stopijo.
Vsak dan naredim nekaj za sebe, samo zato, ker se imam rada in zato, ker se cenim. Zato, ker se imam rada, z veseljem ohranjam svojo postavo. To so moji pozitivni programi, kar sama sebi govorim. Ali pa še bolj pomembno pa je, da si rečeš, ukazujem mojim zdravim celicam. Postajajte vedno bolj zdrave, vedno bolj vitalne, vedno bolj močne. Pač mi smo komandanti naših celic. Kako pa veste, da ste na napačni poti? A ne? To je pa tale zadeva, lejte, izgorelost. Izgorelost je povezana s tem, da dobesedno je sporočilo duše, da je nekaj narobe, da si na napačni poti. Ljudje, ki so popolnoma brez energije, jim telo sporoča, nekaj bo treba narediti drugače. Enostavno tako ne gre več naprej. Spremeni, ne? Duša kliče po spremembi. In seveda človek, ki je v konstantnem stresu, uporablja praktično vse vitamine in enostavno je zmerom bolj sesut. Zdravje gre navzdol. No, zdaj pa pojmo pogledati, kako telo sporoča, da ti manjka hranilnih snovi. Ena stvar, recimo, če se vam koža guba, tukaj telo kliče po C-vitaminu. Daj mi vsaj 1000 mg C-vitamina na dan. Rabim E-vitamin, je vezivo, tudi silicij je vezivo. A ne, zdaj, če gledamo, kje dobimo E-vitamin. E-vitamin ga dobite, recimo, v mandljih. E-vitamin dobite v vseh oljih, potem silicij dobite ta trenutek, da je največ silicija, recimo v regratu, v zelju, v ohrovtu, brstičnem ohrovtu. V glavnem silicij se nahaja povsod, kar je zelenjava v zelenjavi, ki je zrasla v zemlji. Potem naprej, suha koža, načeloma suha in sušena koža, pomanjkanje B vitamina. Ampak kdo ima pomanjkanje B vitamina? Ne samo, da ima potem naprej razpokane ustne kotičke, ampak je živčen, sesut, ne zmore pozitivno razmišljati. Delajo se mu mozoli, mastni lase. Vse to je pomanjkanje B vitamina. Potem starostne lise na koži, pomanjkanje E vitamina. Kdor ima recimo spokano kožo ali pa strije, pomanjkanje beljakovin in cinka. Pač telo ves čas sporoča, nekaj je narobe. Naredi nekaj v tej smeri, ne? Recimo, kdor ima vitiljo. Vitiljo je pomanjkanje pigmenta. To pomeni, da na določenem predelu enostavno nimaš pigmenta in je bel madež. In tukaj pomeni, treba se izogibati vsemu, kar povzroča kisline v našem telesu, predvsem meso. In dodati v svojo prehrano čim več vijoličnih barvil, to je flavonoid, in čim več zelenih barvil, to so pa križnice. Se pravi, kje to dobite? Rdeča pesa, vidim, da sem se zatipkala tle. Pesa, rdeča pesa, brusnice, robidnice, borovnice, potem pa vse, kar so zelena barvila, so pa redkvica, črna redkev. No, vidim, kako dobro. Vidim, kako dobro sem se zatipkala. Črna redkev, brokoli, cvetače, zelje, repa, koleraba. V glavnem, vse to je potrebno za zdravje kože. Ampak prav ta barvila iz sadja in zelenjave pa delujejo tudi na sam imunski sistem, ne samo na zdravje kože. Potem, če pogledamo naprej. Kdor prehitro sivi, izpadanje las, tanki lasje, podprvo pomanjkanje beljakovin, pomanjkanje B vitaminov, bakra, cinka in selena. Ampak prav ta kombinacija pomanjkanja B vitaminov, bakra, cink in selen, pa pomanjkanje železa privede tudi do slabokrvnosti, pomanjkanje hemoglobina. Tak človek je kronično utrujen. In seveda zdaj, kaj bi mogli jesti, da bi v bistvu preprečili sivenje in predvsem izboljšali kri. Stročnice se vsebujejo bakar, po drugi strani pa vsebujejo tudi B vitamin. In glejte, nekdo, ki je vegetarijanc, recimo,
ima lahko velike težave s pomankanjem B vitaminov. In recimo, kdo ima pomankanje B vitaminov, se mu ne dela niti voziček za karnitin. Karnitin je ena snov, ki se dela v celicah, ki v bistvu je kombinacija železo, B vitamin, beljakovine. V bistvu to je kot en voziček za odvečno maščobo. In če si podhranjen, se lahko rediš, ne zmore pa telo prepela to odvečno maščobo na kurjenje. Potem recimo, kdo ima prhljaj, premalo antioksidantov, pomankanje cinka, selena, omega-3. Potem suhi, pusti lasje. Telo nam tako tako sporoča, nekaj je narobe. Pomankanje silicija. Silicij vam povem, da je ključna zadeva in a veste, kje dobimo največ silicija, ali kje ga je največ, dejansko v pametnih telefonih. V pametnih telefonih je silicija, kolikor hočete, zaradi tega, ker silicij je potreben za polnjenje. In komor manjka silicija, enostavno ne more niti poln, ne grejo procesi razstrupljanja v telesu naprej. Enostavno se zaustavi cel sistem in dobi vnete sklepe. No, potem cepljenje las, pomankanje B vitaminov, pomankanje omega-3, ampak to cepljenje las, pa tak je v bistvu pusti lase, kažejo, da je tudi notri v glavi ni ta pravih povezav, ker telo ne zmore narediti dobre povezave naprej. No, pa zdaj, če pogledamo naprej, znaki pomankanja vitaminov na očeh, recimo, kdor ima slabši vid, se mu neprestano, ko se mu poslabšuje vid. Pomankanje praktično vseh vitaminov, vitamina A, E, C, D, K, B vitaminov, omega, cinka, selena, dejansko vse ti manjka. In tisti, ki imate težave s sluznico v očeh, pomankanje flavonoidov. Mislim, zdaj tako, kar človek razmišlja. Nekdo, ki dela za računalnikom in ve, da ima težave, ga srbijo oči, pečejo ga oči, slabša se mu vid. Ja, lejte, nekaj je mogoče pametno, kakšno prehransko dopolnilo da dati, zaradi tega, ker recimo pretirano solzeni donaš flavonoide pa karotenoide in se izboljša stanje. Ali pa recimo pretirana občutljivost na svetlobo, ko ne moreš gledati v svetlobo, to telo kaže direktno, da ti manjka B vitaminov. Ali pa otekle veke, pomankanje vlaknin v prehrani, načeloma zatekanje telesa, pač strupi ne zmorejo iz telesa ven, zatekla limfa je povezana s ščitnico, s ščitničnim hormonom in z grleno čakro. Tudi spolno čakro. In zdaj, toliko stvari je, ko človek dejansko razmišlja, imam težave, nekaj bo treba spremeniti, kje začeti. No, to bomo zdaj, vam bom dala takoj tako preprosto rešitev, da boste videli, ni toliko težko. Se pravi, če pogledamo zdaj naprej še nohte. Če imate cepljenje in krhkost nohtov, vam manjka kalcija, magnezija, joda in železa. Če imate brazde na nohtih, recimo to je promujoče, je en tak tipičen primer, ima tako prav brazde, to je pomankanje železa. In dejansko se je izkazal, imel eno nesrečo, dejansko zaradi pomankanja železa je prišlo do tega, da je večkrat se mu izvrtelo v glavi. Potem, če imate bele pike, je pomankanje cinka in silicija. In zdaj recimo, cink in silicij sta pa ključna za imunski sistem. Se pravi, telo ne zmore razstrupljati, se ne zmore razstrupljati, strupi ostaja v telesu. In na dolgi rok pomankanje cinka in silicija vodi do tega, da enostavno vaše telo začne bolehati. Potem hladne roke, pomankanje joda. Pa si rečete, pa se jaz jem sol. Ja, ampak mogoče, a ne, ker sol, jodirana sol, je tista, ki pomaga pri delovanju ščitnice. Ampak včasih vnesemo v shrano premajhno količino dobrih vitaminov. No, lejte, če imate katerega koli od teh znakov, simptomov, bi bilo pametno, da začnete prva stvar uporabljati zjutraj na tešče zeleno.
Jaz jo uporabljam in vam povem, da za me je zelena alfa in omega, ampak res alfa in omega. Zjutraj narediš sok iz zelene, zdaj o tem sem pisala v knjigi, ko imajo čakre ažur. In ko narediš zjutraj sok iz zelene, vam povem, da to deluje na razstrupljanje celega telesa, deluje direktno na čiščenje čakr, dobesedno. Kar dobesedno vpliva na energetski potencial našega telesa. Zelena vsebuje ogromno količino natrija, tudi joda, vsebuje ključne vitamine pa minerale in kdor zeleno pije na tešče, spodbudi razstrupljanje v dopoldanskem času. No, dobesedno moramo razumeti, kdaj določeni procesi delujejo v našem telesu. In sploh razstrupljanje, če mi želimo, da se telo razstruplja, potrebujemo hranilne snovi spraviti do jutra v naše celice. To pomeni, da ne začnemo zjutraj z razstrupljanjem, ampak da začnemo zvečer z vitamini, ki pomagajo pri razstrupljanju, zaradi tega, da zjutraj naše telo lahko normalno deluje. No, tako da tisti, ki želite svojemu telesu mečkan pomagati, ja, lete. Tale kolesar tukaj na sliki, tako zavzeto kolesari. To je primeren šport za popoldan. Sigurno pa to ni primeren šport za zjutraj. Absolutno ne. Ker kdor zjutraj gre naporen šport delat, bo dejansko pripeljal telo do tega, da bo zjutraj imelo stres. Zjutraj se splača delati vaje za raztezanje, jaz delam tibetanske vaje. In v glavnem, karkoli pozdrav soncu, lahko greste na sprehod zjutraj, ampak vaje, kjer pride v vaše telo več kisika, s tem pomagate vašemu telesu pri razstrupljanju. Popoldan pa ja, primerne tudi majhen bolj intenzivne vaje, ker s tem pomagate, da se tvori več mišične mase v vašem telesu. In ena mišična celica ima lahko tudi 1000 mitohondrijev. Mitohondriji so pa dejansko celične elektrarne, ki pomagajo pri tem, da vaše telo hitreje škuri odvečno maščobo. Tako da ja, telesna aktivnost je potrebna. No, zdaj pa mi bomo zdaj pogledali tole prehransko piramido, ampak preden začnem s prehransko piramido, vam bi rada dejansko razložila še, kaj točno vsebuje zelena. Se pravi, zelena vsebuje ogromno natrija. Natrij vpliva na vezavo vseh ostalih vitaminov in mineralov in je ključ pri razstrupljanju. Potem vsebuje velike količine E-vitamina. Za vse tiste, ki se vam delajo starostne pege, bi bilo dejansko potrebno piti zeleno zjutraj na tešče. Vsebuje C-vitamin, ki je kapitan celične presnove in tudi celičnega razstrupljanja. Vsebuje kalcij je za razstrupljanje potreben, vsebuje magnezij, ki je potreben za vezavo kalcija in vsebuje vitamin A in predvsem predstopno vitamina A, to je karotenoid, ki vpliva na obnovo sluznico, sluznica tako oči kot želodca, kot prebavil, kot dejansko celega telesa. Tako da res bi bilo pametno razmišljati o zeleni, potem recimo, jaz to večkrat uporabljam tudi koromač, tudi seveda, ko bo pomlad, tako da se bo dal na vrt posaditi stvari. Koromač je obvezna zelenjava v mojem vrtu. Koromač je prav tako kot zelena ena od super zelenjav za razstrupljanje. In zdaj, kako uporabljati koromač? Enostavno ga naribaš na solato. Lahko ga tudi v trgovini kupite in spet vsebuje kalij in kalij je potreben za vse tiste ljudi, ki imate težave z visokim krvnim pritiskom, ki imate zabuhlo telo, vsebuje železo, kalcij, silicij, potem sploh železo je za dobro kri, vsebuje E-vitamin, ki je potreben za pomlajevanje, za lepo kožo. In vsebuje B-vitamine, predvsem folno kisline, ki je potrebna za dobro delovanje možganov in za razmnoževanje novih celic. Potem beta-karoten vsebuje
To so barvila iz rdeča barvila, ki delujejo na obnovo sluznice. Potem pa naprej vsebuje ogromno količino vlaknin, ki deluje v vodotopnih vlaknin, ki delujejo na čiščenje žolča. Tako da v knjigi, ko imajo čakre žur, imate na strani 167 recept solata iz koromača skupaj z grenivko. Probajte, pač to je tako dobra solata in date skupaj grenivko, avokado, koromač, lahko date noter tudi rukolo ali regrat, lahko date redkvico zraven, v glavnem date seveda tudi olje, ampak ne potrebujete pa dodati kisa, zaradi tega, ker je grenivka sama po sebi grenka. Kisla, lahko dodate tudi mečkan soka limone, lahko dodate zraven še mečkan pomarančo oziroma tudi pomarančo, kar narežete, če vam je grenivka preveč grenka. Pač odlična solata za razstrupljanje, ker lejte, sploh zdaj v pomladnih mesecih, mi smo iztrošeni, ne? Pač ta poletna zaloga vitaminov nam je pošla. In zdaj, če ne bomo zavestno delali na tem, da bomo nahranili svoje celice, dejansko se zgodi to, da pridete do tega, da ste kronično utrujeni. No, in dejansko prehranska piramida je pri ljudeh taka, da preveč sedimo, da jemo hrano, ki je pretežno dobra, ne pa toliko zdrava, manjka nam absolutno zaščitnih snovi. Prevečkrat posegamo po rdečem mesu ali pa posegajo ljudje po rdečem mesu in ogromno, pač skoraj vse pripravljeni, polpripravljeni hrani so noter sladkorji, nasičene maščobe in vse to dejansko vpliva na zamaščenost našega telesa. Tako da zdaj bomo pogledali, kaj lahko sami naredimo zaradi tega, da naše zdravje ne bo šlo v bolezen. Ne, da se vrnemo odlično zdravje in da dejansko vedno lahko pogledate, kje ste. Zdaj, glejte, raziskave, ki so jih naredili že 20 let nazaj, več kot 20 let nazaj v Nemčiji, so pokazale, da dejansko samo v dobrih 20 letih je prišlo do takega pomankanja v hrani, zaradi tega, ker hrana je hitro vzgojena v rastlinjakih, da dejansko hrana ni več to, kar je nekoč bila. In to vsi vemo. Pač vzameš korenček v trgovini, nima niti več okusa po korenčku. A ne? Dokje smo prišli, da dejansko semena ne kalijo več, oziroma če sami proizvedete seme, dejansko a ne, to, ko kupujemo sadike, da dejansko je toliko spremenjena formula, genski zapis določene zelenjave, da jo ne moremo več razmnoževati. Pač to so dejstva. In vemo, da niti ne vem, če lahko uporabljam imena, ampak Monsanto je svetovni vodilni proizvajalec gensko spremenjenih organizmov in tudi semen. Tako da tukaj zadaj je marsikaj. In kdor ne bo za sebe poskrbel, pač njegovo zdravje začne enostavno padati. Zaradi tega sem pač pristaš tega. Poskrbite za svoje zdravje. Najte si vrt, posadite stvari, poskrbite za sebe zdravo hrano, ker vaše telo odgovarja na vsako, se odziva na vse. Pač narava je še vedno tukaj z namenom, da nam služi in bolj kot jemo umetno hrano, bolj smo bolni. Zdaj, razne zadnje raziskave so pokazale, da dejansko ljudje, ki so prejeli enega ali več odmerkov cepiv, imajo več vnetij v telesu. In to zdaj ne pomeni, da ste zapečateni do konca življenja, če ste pač se cepili, ampak to pomeni, da vaše telo ta trenutek potrebuje večjo pozornost glede zdravja. In kdor je cepljen, pač ja, seveda, več vnetij je v telesu, njegov imunski sistem odreagira po svoje in če dela po starem, da je recimo pretežno dobro hrano in tudi tipično slovenska hrana, recimo, ki je bila nekoč štrukli, danes so iz bele moke, recimo, bela moka je bila nekoč samo v praznikih.
In so bili nekoč ajdovi štruklji, a ne tisti, ki so bili za iti na polje delati. In pejte nazaj na te zdrave žitarce, ker te žitarce vsebujejo še vedno ogromno hranilnih snovi. V glavnem, če sebe zasačite, da ste v obdobju utrujenosti, to pomeni, da boste mogli nekaj narediti, da greste nazaj v odlično zdravje. Če sebe opazujete in vidite, da vaše telo ni več to, kar je bilo nekoč, in da se ste začeli ukvarjati z boleznijo, ja, začnite spreminjati svoje navade. Pač, dajte podpreti organe za razstrupljanje. No, in tukaj organi za razstrupljanje, mi jih imamo vsi. Se pravi, ni nekaj, kar nekdo ima, nekdo nima, ampak vsi jih imamo. In ti organi za razstrupljanje so prekriti s sluznico. Ta sluznica je tako kot drobna trava, lejte, takole je narejena kot trava, in to sluznico mi lahko nahranimo, lahko poskrbimo za obnovo sluznice. No in zdaj, če pogledamo organi za razstrupljanje, prvi organ jetra, potem črevo, to je 8 metrov dolga cev, in ko to sluznico razgrnemo, pride 400 kvadratnih metrov površine. Potem naprej, pljuča, 100 kvadratnih metrov površine, potem koža, 2 kvadratna metra površine, ledvica, 1 kvadratni meter površine in obnosna votlina, 1 kvadratni meter površine. In zdaj, če tako pogledamo, to je ogromna površina za razstrupljanje. In če imamo to zapacano, to pomeni, da naši strupi ostajajo pod pokrovom. In zdaj, kako veste, da ostajajo pod pokrovom? Zato, ker ste zmerom bolj bolni. Pač, glejte, prva stvar, telo hoče strupe nekam spraviti in se vam začne dogajati možganska megla. Ja, EMŠO me daje, ja, normalno, ne morem misliti. Skladišče strupov, poveča se vam celulit, imate razne bradavice, povečajo se vam vnetja v telesu, sklepi vas bolijo, kolki vas bolijo, otekle sklepe imate, povečajo se hemoroidi oziroma se pojavijo hemoroidi. Vse to je pokazatelj, vaše telo hoče nekam spraviti strupe in ker ne grejo po naravni poti iz telesa ven, pač grejo jih spravi nekam. No, in zdaj gremo pa na razstrupljanje. Kako telo hoče spraviti strupe iz telesa ven? Prva stvar je voda. Mi potrebujemo na 25 kg telesne teže 1 liter vode ali pijemo čaje. No in zdaj v glavnem pomislite. Tisti, ki ne pijete dovolj, je prva stvar, telo ne more spraviti strupov iz telesa. To je dejstvo. Telesu morate mečkam pomagati. Jaz se tega držim, da pred spanjem popijem velik kozarec vode in pogosto tudi po noči, če se zbudim, pač pijem. In prva stvar zjutraj, poleg zelene, popijem 6 dl pa pol vode. To je prva stvar, ker lejte, če ne piješ, kako bo telo spravilo strupe ven. No in naslednja zadeva, voda nas sliši. No, zdaj pa to je pa zakisano telo. Jaz vem, kako je bilo leta nazaj, ko sem bila v enem takem vrtincu negativne energije, ko nisem zmogla pozitivno razmišljati, ko je bilo na vseh frontah, se je nekaj dogajalo. Otroci so bili bolni, z bivšim možem sva imela težave, pri poslu je bilo šikaniranje, pač na celi fronti denarja ni bilo. Pač tako, ker rečeš, aj lahko še kaj, jaz samo še zbolet bi mogla, tako pošteno. Dejansko sem začela zbolevati zaradi tega, ker sem imela v telesu preveč kandide. O kandidi bom govorila drugo predavanje, dosti jo bom samo omenila, ampak zakisano telo je pokazatelj, ne mar zakisane misli. Moje misli so se vrtele iz enega problema na drug problem, na tretji problem, na četrti problem, sami problemi, problemi, problemi. In dejansko, ko sem razumela, da če jaz želim razkisati telo, moram za začetek začeti dihati. Kaj to pomeni? Ko začneš dihati, takrat sem dejansko začela delati te spremembe, začela sem delati tibetanske vaje, začela sem hoditi na sprehode, začela sem objemati drevesa, začela sem hoditi ob vodi. Pač začela sem delati
marsikaj za sebe, ker prej tega nisem delala. In druga zadeva, začela sem prakticirati hvaležnost in ljubezen do sebe. Ker nekdo sovraži sebe in svojo dušo, lejte, nastane takle zmazek. Samo, če na, v bistvu, to je raziskave delal japonski znanstvenik, kater ne vem ta trenutek, no pa se ni to pomembno. V glavnem, prišel je do zaključka, da če na steklenico napišeš sovražim te, nastane kristal vode takle zmazek. In če na steklenico, na kozarec napišeš hvala, nastane čudovit kristal. Dejansko voda nas sliši. Voda sliši naše misli, naš notranji monolog, naša čustva. In tisti, ki je neprestano v neki jezi, voda ga sliši. Kdor je v strahu, voda v njem ga sliši. In zdaj, če gledamo na naše telo, je 70% je vode, pomeni, da vsaka celica nosi zapis naših čustev. Voda nas sliši. In zdaj ta trenutek se za moje pojme čistijo tako ključni karmični odnosi, da dejansko, kdor ne dela na sebi, ga dejansko pošteno zvija zdravje. No in zdaj, če gremo naprej. Prva je zelična podpora. Zlata rozga za vse tiste, ki imate zabuhlo telo, ki vam zastaja voda v telesu, ki imate preveč strupov v telesu. Zlata rozga je zelišče, dobro, raste ali pa cveti avgusta in septembra, tudi oktobra. Lahko jo kupite v lekarni in v glavnem na splošno več o teh zeliščih sem pisala v knjigi, ko ima življenje žur. V glavnem, zlata rozga je nekako osnova. Naslednje zelišče, žajbelj. Žajbelj je za razstrupljanje telesa. Pač prelijete z vročo vodo zelišče in dejansko bi mogli pustiti stati vse 4 minute. V glavnem, lahko boste najdali neka opozorila, da to ni pametno uporabljati, da je treba paziti in tako naprej. Ampak, recimo, Ašič priporoča žajbelj, da se 10 minut namaka, da pomaga pri razstrupljanju telesa. V glavnem, žajbelj, v starih spisih je, kdor bi imel žajbelj na vrtu in ga tudi uporabljal, dejansko ne more umreti. No, dobesedno vam povem, žajbelj je latinsko ime salvia. Salvia je v bistvu rešitev, ime za rešitev. Dobesedno žajbelj je zelišče, ki tako dobro probajte. Veste, kaj sem jaz zdaj sprobala? Žajbelj daš na krompir. To je tako dobro, pa ne na krompir, kar skupaj s krompirjem ga lahko pražiš. Pride tako dobra zadeva, pač dobrega okusa, poseben okus. Žajbelj, no, krompir z žajbljem. Potem imamo tukaj naprej brinove jagode. Za vse tiste, ki imate težave z želodcem, žvečite brinove jagode, začnete s 4 brinovimi jagodami, potem naslednji dan 5 in še naslednji dan 6 in tako do 17 teh brinovih jagod na dan. V glavnem, brinove jagode obnavljajo želodčno sluznico, čistijo jetra, ledvica, jetra, žolč in dejansko pomagajo pri razstrupljanju notranjih organov. Potem pelin. Pelin, če ga namočite v alkohol, se sprošča živčni strup tujon, tako da ni ga pametno, a ne pelinka odspiti. Ampak, če ga pa kuhate, pa dejansko pelin pomaga pri razstrupljanju. Vse, kar je grenko, tudi rman, trpotec, to so grenka zelišča in vsa grenka zelišča pomagajo pri razstrupljanju notranjih organov. Pač prav to grenko je najbolj pomembno za naše zdravje. No, potem pa gremo naprej na vitamine. Poleg tega pa pomemben kalcij. Če mi želimo spraviti strupe iz telesa ven, potrebujemo kalcij. Zdaj pa pomislite, ljudje, ki ne uporabljajo grenkih zelišč ali pa recimo zelena, kot sem prej rekla, pa
koromačke vsebujeta ogromno kalcija in ne uporabljajo niti, ne vem, oreščkov, kakšnih mandljev, in niti ne uporabljajo jogurta in mlečnih izdelkov, ne dobijo kalcija. In kdor nima kalcija, ni razstrupljanja. Če ni razstrupljanja, telo začne porabljati kalcij iz kosti in nastane osteoporoza. In dejansko, kdor želi pomagati sebi, ja, to je prav osnova zdravja. Zakaj? Jaz sem res prepričana v to. Jaz sama vsak dan vzamem 3 kalcijeve tabletke na dan, notri jih je 180, tukaj Kalmah, podjetja Neolife. No, naj vam povem, da s podjetjem Neolife sodelujem zdaj že dva, čakajte, se moram razračunati, 31 let, v 32. letu sem. V glavnem, ko sem imela 22 let, sem se vpisala v podjetje Neolife in začela pač preizkušati izdelke na sebi. Še vedno to uporabljam in res sem prepričana, da prehranska dopolnila včasih jih je pač treba dodati, ker enostavno telo drugače ne zmore. Zdaj, zakaj točno Kalmah podjetja Neolife? Zaradi tega, ker ima zraven, se pravi, kalcij skupaj z magnezijem v razmerju 2 proti 1, poleg tega ima D3 vitamin in je kalcij že v obliki ioniziran kalcij. Se pravi, ne obremenjujemo želodca in je že taka oblika, da dejansko telo lahko direktno vsrka kalcij v svoje telo. No, potem, če gremo naprej, potem imamo tukaj želodec in črevesje. Se pravi, prej sem že rekla za brinove jagode. In kdor ima preveč želodčne kisline poleg brinovih jagod, mu pomaga tudi korenček, sploh tisti, ki se vam ves čas spahuje, ki imate tle gor kislino. Ne, vemo, da refluks lahko razžre sluznico požiralnika. To pomeni, da bi mogli piti več korenčkovega soka, lahko tudi alojin sok in načeloma sezam. Zdaj, kako sezam uporabljati? Sezam je najbolj enostavno uporabljati, če ga zmeljete v mlinčku za kavo in ga dodate poleg jogurta. Tudi recimo lahko uporabljate laneno seme, ravno tako pomaga pri preveč želodčne kisline, tudi čija semena. Se pravi, vsa semena pomagajo pri tem, da se zmanjša želodčna kislina. Kdor ima pa premalo želodčne kisline in ima vedno karkoli pojet, cmok v želodcu, ga tišči, mislim, ponavadi ga tišči tudi na desno stran pod rebri, pomeni, da premalo želodčne kisline in po vsakem obroku bi mogel popiti kozarec ene pač limonado iz ene sveže limone, lahko tudi ananas, ampak nikakor pa ne ananas iz pločevinke. Svež ananas vsebuje snov bromelain in ta snov pomaga tvoriti prebavne encime, poleg tega pa pomaga pri tem, da se topi odvečna maščoba. No, zdaj pa, kdor ima pa na splošno občutek, da mu vse škoduje in da hira in da se res počuti slabo, ima pa lahko bakterijo v želodcu, pa potrebuje čim več križnic, se pravi brokoli, cvetača, zelje, repa, koleraba in predvsem Cruciferus plus. To je prehransko dopolnilo iz križnic in to prehransko dopolnilo iz križnic je v bistvu tako, kot če bi na dan pojedel eno veliko skodelico brokolija. Dejansko to deluje sploh ta Cruciferus plus, to so zdaj moje izkušnje, pri moških, ki imajo ne težave samo z recimo želodcem, ampak kdor ima težave z mehkimi tkivi, predvsem s prostato. Za moške je to ključnega pomena, kdor ima tudi za ženske, ki imate težave s pljuči, z rodili, z vsemi mehkimi tkivi, križnice pomagajo. Tako da to je nekako ključ do tega, da se vaše telo razstruplja. Zakaj? Ker vsebuje žvepleno snov, ki se imenuje sulforafan in ta sulforafan je kot lebdeči papir, na katerega se vežejo vsi strupi v vašem telesu. No, zdaj pa gremo naprej. Se pravi, lejte. Osnova našega telesa je razstrupljanje in dobra prebava. No in tukaj je tisti temelj, na katerem vse gradimo.
Če nimamo dobrega razstrupljanja, ne pomaga nobena druga zadeva. No, potem naslednji temelj naše zdrave prehranske piramide so pa 10 do 16 enot bi mogli pojesti žitaric. Zakaj? Ker dobimo tukaj noter B vitamin, ker dobimo dobra olja. In zdaj seveda, tukaj noter olja so dejansko žitarice so prečiščene. To, kar je nekoč bila prehrana, da so ljudje jedli ogromno ajde, ržene moke, potem ješprena, v glavnem te neoluščene žitarice so uporabljali, nepredelane, kruh je bil iz črne moke. Jaz se še spomnim, ko smo doma imeli kaščo in dejansko se še spomnim, ko smo doma imeli ta dolgo, to je bila dolga njiva in na dolgi njivi smo imeli žito in se še spomnim, ko so žanice žele žito. Teh snopov se spomnim. In enkrat sem mojemu očetu govorila, da se tega spomnim, in imeli smo še konja, in mi reče, je rekel, pač to je nemogoče, da se ti to spomniš. In sem rekla, jaz se še čisto spomnim, na začetku dolge njive, pač spomnim se. Je rekel, ti si imela, takrat to je bilo leta 1971, imela si eno leto, tega se ne moreš spomniti. In zanimivo, tega se spomnim. In pa če imeli smo kaščo, in moj oče je enkrat na mesec šel z vreče tega žita in je peljal v mlin in iz mlina prinesel potem moko in mama je enkrat na teden spekla kruh. No in potem tam koncu 70-ih let se je pa pol to nehalo pri nas dogajati in smo začeli jesti ta dober kruh. Ne veste, kaj se je zgodilo? Najšibkejši člen v naši družini je trebušna slinavka in sladkorna bolezen. Dejansko smo se vsi začeli rediti od tega pa dobrega kruha. Tako da, če imate v vaši družini težave s sladkorno boleznijo, prva stvar boste mogli dati vse bele prečiščene zadeve stran in druga zadeva, dejte dodati formulo 4, da vam pomaga urediti celično presnovo. Zdaj pa, zakaj je to pomembno? Zaradi tega, ker formula 4, to je prehransko dopolnilo, ki vsebuje olja iz sojinih, riževih in pšeničnih kalčkov in te lipidi in steroli delajo fosfolipidni dvosloj, se pravi tole to celično membrano, delajo mehko, polprepustno in deluje na to, da hranilne snovi grejo noter in odpadne ven. Se pravi, to je za kronično utrujene ljudi, no ne vam povem primer moje mame. Glede na to, da sem s kmetije doma in tam v 90-ih letih, ko sem jaz začela to delati, ko sem doma pokazala te vitamine, so rekli, pa kdo misliš, da bo to kupil? Pač nihče, ne? In potem je prišla mama k meni na obisk, ali pa sem je šla domov na obisk, pa mama mi govori, jo, tako sem utrujena. Sem rekla, pa dej probej, formulo 4. No in sem je v bistvu tako dala eno kapsulo formule 4. In je dejansko me tako me pokliče, kaj si mi dala? A veš, da se boljš počutam? Formula 4, a ti jo prinesem? Ne, bom kar po starem. In je trajala približno 2 leti, da se je odločila, da bo preizkusila s formulo 4. In vam povem, to je nekaj, kar je ključno za dobro počutje. Mojega očeta sem rabila naslednjih 25 let, da sem ga prepričala, da je čas, da začne jemati vitamine. Pač jaz sama jih uporabljam že dejansko dejansko več kot 30 let. No, potem pa naslednja zadeva, prosti radikali. Lejte, poškodbe, ki se naredijo na naši celici, že samo zaradi presnove, zaradi stresa, vnetij v telesu, zaradi ultravijoličnih žarkov, zaradi hrane, ki jo uživamo, v glavnem se delajo poškodbe na DNK. In če želimo te proste radikale dejansko izničiti, potrebujemo 5 do 8 kosov sadja in zelenjave na dan. Zdaj pa pomislite. A ste danes pojedali 5 do 8 obrokov teh sadja in zelenjave? Oziroma več zelenjave kot sadja.
No, in za vse tiste, ki ne zmorete tega zadost pojesti, v glavnem antioksidanti, rdeča barvila, se pravi, rdeča barvila se seveda spadajo tudi grenivke, paradižnik, vse, kar je rdeče. In ta rdeča barvila delujejo na maščobni del naše celice. Potem vijolična barvila delujejo na vodni del naše celice in obnavljajo sluznico. In zelena barvila delujejo na celično jedro in preprečujejo, dejansko zavirajo nastanek rakastih celic. Tako da vse to bi bilo potrebno jesti na dnevni bazi. In zdaj, današnji dan, poglejte, koliko ste pojedali sadja, koliko zelenjave, a ste uspeli pojesti v današnjem dnevu 5 do 8, ne vem, porcij sadja in zelenjave. In po večini ljudem manjka teh hranilnih snovi in zaradi tega pač ti prosti radikali delajo veselo škodo v našem telesu in seveda potem posledično rečemo, ja, normalno, EMŠO me daje, a ne? To je pol posledica. Glejte, za vse tiste, ki iščete neko zadevo, ki je topna tako v vodi kot v maščobi, je napitek tre. Napitek tre se notar sestava je izredna. To je v bistvu, vsebuje alfa-lipoično kislino, resveratrol, to sta dve snovi, ki delujeta na pomlajevanje in na obnovo možganov, delujeta na proti avtoimunim boleznim, delujeta na pomlajevanje žil. In poleg tega, tukaj notar so izvlečki iz granatnega jabolka, potem pa črni ribez, borovnice, bezeg, rdeče grozdje, ameriške borovnice, belo grozdje in brusnice. Komu priporočam tre? Vsem tistim, ki enostavno veste, da teh samoniklih rastlin ne zaužijete zadost in ki čutite, da v vašem telesu divjajo vnetja. Jaz sem preizkušala ta tre napitek, seveda na svojih otrocih, in prišla do zaključka, da dejansko tudi takrat, ko sem pri otrocih imela občutek, da gremo proti, ne vem, gripi, da bo treba antibiotik in tako naprej, takrat, če smo začeli s tem tre napitkom, dejansko se je dvignil imunski sistem toliko, da dejansko ni bilo potrebno niti antibiotika. In vemo, da antibiotiki delajo veliko škodo v telesu. No, potem, aha, še eno tako zadevo vam želim pokazati, beta-guar. To je pa za nekoga, ki nekaj bi, to je prehransko dopolnilo, ki vsebuje karotenoid, E-vitamin, to sta dva v maščobi, topna antioksidanta, potem vitamin C in selen, ki delujeta na vodni del in sta v vodi topna antioksidanta. Poleg tega pol vsebuje še ključne B-vitamine za razstrupljanje in prav B-vitamini, kot smo prej lahko videli, komur manjka B vitaminov, je kronično utrujen, ima težave ne samo z lasmi, ima težave s kožo, z nohti in predvsem strupi vstaja v telesu. Komur manjka kroma, je neprestano lačen in ima željo po sladkorju, kdor ima pomanjkanje joda, je utrujen, enostavno utrujen, kot da bi ga vlak povozil, in komur manjka cinka, ne deluje niti imunski sistem, niti ne deluje sistem razmnoževanja novih celic in predvsem zapare, nujen za plodnost. No, potem pa naprej. Naslednji del naše prehranske piramide so dobre beljakovine. In zdaj tukaj pri beljakovinah ogromno ljudi sicer poje kar precej beljakovin, ampak se lahko zatakne, ker beljakovine se prebavljajo v želodcu in če nimamo zadostne želodčne kisline, pač strupi vstajajo, oziroma se beljakovine ne morejo dobro razgraditi in dejansko te beljakovine, kako veste, da se ne prebavijo beljakovine, bom po domač povedala, veste, te izpušni plini, ko vas napenja, če prdnete, obstaja lepša beseda v slovenščini, verjetno obstaja, smrdi po amonijaku, ampak zelo smrdi po amonijaku. Tako da za vse tiste,
ki veste, da potrebujete nekaj od beljakovin, pa da se ne razgradi, boste mogli najprej poskrbeti za svoj dober želodec. No, in za vse tiste, ki pa ne jeste zadostno količino beljakovin in ste neprestano lačni in ne morete shujšati in posegate po sladkih zadevah, v tem primeru vam svetujem, dajte vzeti prehransko dopolnilo NeoLife Shake, ker dejansko NeoLife Shake, v glavnem, ki ga dobite na moji spletni strani srečnoživljenje.si, v glavnem ta shake vsebuje 22 aminokislin. In te aminokisline, no, o teh aminokislinah sem pa pisala v zadnji knjigi, ko imajo moški hormoni žur, in komur manjka aminokislin, recimo ena od aminokislin je prolin, v glavnem imate starikov videz, pojav globokih gub, bolečine v sklepih in slabokrvnost. In kje lahko dobite to aminokislino? Drugače v hrani jo lahko dobite s čija semeni. Potem recimo ena druga aminokislina, tirozin, vpliva na tvorjenje hormonov, deluje protivnetno, odvaja vodo iz telesa in vpliva na porabo maščobnih zalog. In če vam je manjka, enostavno ste zabuhli. In takrat, ko vidite, da vam manjka nečesa, ker zanimivo, da prav iz aminokislin je pa tudi narejen imunski sistem, iz aminokislin so narejeni encimi. In če vam manjka aminokislin, ste lahko kronično utrujeni. Glejte, na strani 90 v knjigi, ko imajo moški hormoni žur, sem pisala o tem. Recimo, aminokislina lizin povečuje življenjsko energijo, pospešuje hujšanje. Levcin pospešuje tvorjenje novih celic. Ena druga aminokislina, treonin, deluje na tvorjenje kolagena in elastina in deluje na lepo kožo. In če vidite, da vaša koža postaja starikasta, pač kakorkoli, jaz če zdaj sebe gledam, jaz to sama uporabljam, jaz bom letos imela 54 let. Ne? In zdaj pri 54 letih, če nimaš teh določenih aminokislin, vaše telo enostavno ne zmore graditi več kolagena, in se počutite pač utrujeni, sesuti, zgubani, stari. Enostavno ne počutite se dobro. No, in potem še na koncu, na vrhu prehranske piramide se pa nahajajo še dobre maščobe, in te dobre maščobe jih pa potrebujemo, ker dobre maščobe, lejte, olivno olje, repično olje, bučno olje. In tudi sončnično olje, ampak hladno stiskano sončnično olje, pšenično olje, vse to so dobre maščobe. Ampak problem je, kar mi kupujemo, so slabe maščobe in transmaščobne kisline, ki pa dejansko delujejo na to, da se vse omake, vse različne gotove jedi, vse to deluje na naše celice, da postajajo vedno bolj trde in neprepustne. Tako da mi potrebujemo dobre maščobe in predvsem tisti, ki imate velika vnetja v vašem telesu, potrebujete omega-3 maščobne kisline, ki se nahajajo v ribjih oljih. Ribe, se pravi losos, skuša, tune in čuni in dobro, tudi v algah se dobijo te dobre maščobne kisline, v glavnem delujejo proti vnetjem, proti poškodbam mišic, delujejo na mišično moč, delujejo na kostno gostoto, delujejo na pljuča, delujejo proti astmi, srce, ožilje, čistijo ožilje, delujejo na boljše delovanje možganov, proti vnetjem sklepov, se pravi aterioskleroza in artritis. Na vse to deluje, se pravi na žile, na sklepe, na celo telo. Naše telo brez omega-3 maščobne kisline dejansko ne more dobro delovati in omega-3 maščobna kislina se naravno nahaja v materinem mleku in deluje na razvoj otrokovih možganov. No, zakaj prav omega-3 podjetja NeoLife? Zato, ker imamo poseben postopek čiščenja težkih kovin, imenuje se molekularna diferenciacija in to pomeni,
da poberejo s posebnim postopkom ven vse težke kovine in testiran izdelek, tale omega-3, kot prehransko dopolnilo na več kot 200 slabih sestavin. Se pravi, dejansko testirano deluje, ne povzroča nobenih vnetij, in imamo, kako naj rečem, neodvisna raziskava je pokazala, da je dejansko to najbolj čista omega-3 maščobna kislina, ki je primerna tudi za bodoče mamice. No, in zdaj, če pogledamo naprej, ne? Glede na to, da hrana je opustošena in slog življenja, ki ga imamo, sploh kdor kadi, premalo gibanja, stres, privede vse te avtoimuna obolenja, ker to so obolenja, ki se jih ne nalezaš. Povišan krvni tlak, holesterol, diabetes tipa 2, bolezni srca in ožilja, hormonske motnje. Če ima soseda hormonske motnje, jaz jih ne morem dobiti. Če ima soseda glavobol, jaz ga ne morem dobiti. Ne? Če je soseda utrujena, jaz ne morem biti utrujena. Glejte, to so stanja, ki dejansko izvirajo iz nepravilne prehrane in iz nepravilnega življenjskega sloga. No in zdaj, kaj vam priporočam, kaj lahko naredite? Seveda, začnite, zdrav življenjski slog je odločitev, zdrave navade, kot da več piješ, to je odločitev, zdrava navada, da dovolj spiš, je odločitev, zdrava navada, da pač sebe pelješ na sprehod, je odločitev, ampak poleg tega, poleg teh zdravih navad, dodajte k svoji prehrani, lejte, če dodate samo Provitality Plus, imate tukaj noter olja, ki delujejo na tale polnovredna žita, se pravi olja iz polnovrednih žit, imate noter zaščitne snovi, karotenoid kompleks, imate noter omega-3 in imate noter B vitamine. Vse je ena malenkost, ki vam bo pomagala pri tem, da se boste dobro počutili. Če zraven dodate še shake, dejansko pokrijete celo prehransko piramido in se res dobro počutite. In zdaj pri meni lahko naročite s 10% popustom na srečnoživljenje.si, koda za popust je zdravje, ali pa uporabite tole kodo shopneolife.com poševnica 025 minus 0335078 in tukaj noter preko te povezave lahko pridete do tudi 25-procentnega popusta, sploh če uporablja prehranska dopolnila cela družina, v tem primeru se dejansko splača. No, kdor se odloči za 25-procentni popust, se vpiše v podjetje Neolife, postane član podjetja Neolife in zdaj par besed še o podjetju Neolife. V glavnem, podjetje, ki je v svetu zdaj že 66 let. Se pravi, podjetje, ki ima tradicijo, ki dela dejansko, temelj je poštenost in iskrenost, ki dela za dobro ljudi, razširjeno po celem svetu, to je ustanovitelj podjetja, gospod Jerry Bransfield, jaz ga neizmerno cenim, ker dejansko je lokomotiva podjetja in veste, leta nazaj smo imeli en kongres, eno srečanje v Zagrebu in on kot predsednik podjetja, razširjenega po celem svetu, bi lahko govoril o številkah, govoril o tem, kam želi priti kot podjetje. A veste, o čem je govoril? Govoril je o tem, kako pomembno je, da gradimo v družini lepe odnose. In govoril je o svojem svaku, kako nista imela lepega odnosa in kako ga je poklical in se mu opravičil. In da dejansko, kako je pomembno, da imamo lepe odnose v družini. To je temelj, družina je temelj. In ja, jaz gledam, ne, kot temelj, ja, celica družbe je družina. In če je v družini bolezen, ne more biti pozitivna energija. Če je če je v družini bolezen, ne more biti zdrava, pa pozitivna energija. Če je v družini pomankanje denarja, vemo, da pomankanje denarja je eden od ključnih stresov, poleg izguba službe, no, se to je isto, ali pa izguba ljubljenega človeka. V glavnem, vse to tukaj lahko rešite s podjetjem Neolife. Zdaj kako? Lejte, zadaj
za prehranskimi dopolnili stoji tim znanstvenikov. Jaz res verjamem v ta prehranska dopolnila. To so po večini tisti, ki so še živi, tukaj dr. Artur Frst je pač pokojni, recimo Adriana Karudži je redna profesorica na univerzi v Los Angelesu. No, v bistvu te ljudje, znanstveniki, so večkrat prišli v Slovenijo, jaz sem bila deležna neverjetnih izobraževanj. No in tukaj zadaj so izdelki, ki delujejo. Danes sem predstavila samo nekaj izdelkov. Tukaj imamo pa še recimo vlaknine kot prehransko dopolnilo, pa imamo pa tukaj ne vem, vitamine za otroke, pa posebej E-vitamin, posebej kalcij, magnezij. Potem prehransko dopolnilo za športnike, za hitro obnovo po športni aktivnosti, pa botanikal za vse tiste, ki želijo shujšati, ker je to noter izvleček iz kurkume in kurkumin, ki deluje na zmanjšanje lakote in na kot tudi močan antioksidant. Pa imamo pa tukaj še koencim Q10, ki deluje na celično presnovo. Pa imamo, no, beta-galactan sem danes govorila, pa posebej posebej magnezij, ki je potreben za celični vžig. Pa imamo tukaj posebej potem še, tukaj je kruciferus, tukaj posebej magnezij, pa posebej D-vitamin imamo še, posebej še multivitamine. Tako da v glavnem družina prehranskih dopolnil. Potem imamo družino naravne kozmetike, tudi naravno kozmetiko jaz sama uporabljam. Najbolj sem navdušena nad pomlajevalno kremo, ki vsebuje vitamin E in vitamin C in je za pod očmi tukaj noter. To dvoje pač uporabljam čistilno mleko, s tem, da no, ne uporabljam cele linije, ampak samo uporabljam tri izdelke. Čistilno mleko, pa uporabljam gel za pod oči in uporabljam tale pomlajevalno kremo. No in potem imamo še naravna kološka čistila. No in danes mi je moja hčerka klicala, ona že na svoje živi, rekla, mami, ne se smejati, ampak s čim naj odstranim moja, pač mačkoma, moja mačka se je pokakala na sedežno garnituro. Se je rekla, vzem super 10, nimam ga. In super 10 je dejansko za čiščenje vsega. Tako da v glavnem prva stvar, ko se prvič vidva in moram dati Super 10, da bo lahko pač normalno čistila. Jaz to uporabljam že vsa leta, sploh Super 10 pa LDC, manj ne, praška ne uporabljam, vam iskreno povem. Pač prašek je sama rabim mečken kemije, preveč ekološki je in pri meni ne se stran umazanije. Tako da ga tudi sama ne prodajam, zaradi tega, ker sama nisem niti zadovoljna z njim. Vse tisto, kar pa sem zadovoljna, pa z veseljem širim med svoje stranke in za vse tiste, če kdo razmišlja, da bi rad zaslužil dodaten zaslužek tukaj, s tem, ko deliš pozitivne informacije, dejansko lahko zaslužiš. Več o tem sem govorila zadnjič v videu in tukaj lejte se preko tega, te povezave shopneolife.com. Pošiljnica 025 minus 0335078 se lahko vpišete in dejansko pridete do 25-procentnega popusta. No in dejansko to, kar je mene pritegnilo v podjetju Neolife, je to, da delam pozitivno razliko v življenju ljudi. Ampak predvsem to podjetje je naredilo pozitivno razliko v mojem življenju. S tem podjetjem sem bila dejansko lahko doma, ko sem imela majhne otroke. Dalo mi je svobodo, s tem podjetjem sem zrasla. Ja, če pomislim, kje sem bila takrat pri 22 letih in kje sem danes, to podjetje je rdeča nit v mojem življenju in vse to se vrti okrog tega stebra, vse to, kar delam. Tako da, če čutite, da je čas v vašem življenju, da nekaj spremenite, tukaj imate možnost za narediti kar nekaj pozitivnih sprememb. Tako da, jaz se vam zahvaljujem za tole pozornost danes. Ja, smo bili kar nekaj časa, je trajalo 1 uro. Uživajte, vse dobro vam želim.
V glavnem, vsak teden bom imela eno takole izobraževanje o različnih temah in čutim, da je to moje poslanstvo, da delim z vami pozitivno energijo, predvsem pa znanje, ker verjamem, da prav v znanju je moč. Če imaš znanje, si lahko pomagaš. In zato tudi pač pišem vse te knjige, sploh z namenom, da pomagam vam, da pridete do ključnega znanja, da si pomagate živeti boljše. Tako da uživajte, vse dobro vam želim in ja, naj vam pri vsem, kar se vam dogaja, pomaga Božji blagoslov. Tako da vse dobro, lahko noč.